Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. V tokratni oddaji Mura Raba Tour nas je pot vodila v deželo bogate kulinarike in vrhunskih vin. Privoščite si pravo kulinarično izkušnjo in se potepajte skupaj z nami. Na koncu vasi, v prijaznem prleškem okolju in v domačem ambijentu ob stari hrastovi preši, z vso pozornostjo postrežejo doma pripravljene prleške dobrote. Slednje očarajo vse, ki cenijo bogastvo in raznolikost slovenskega podeželja. V kraju tik pod jeruzalemskimi griči in ob mogočni reki Muri, kjer čas izgublja svoj pomen in kjer sta še doma mir in tišina, domačine pa prebuja petelinje petje, stoji izletniška kmetija na koncu vasi. Iz njihove kuhinje pa pogosto zadiši po tradicionalnih jedeh prleških babic in dedkov. Nahajamo se v vasi Cven, dejansko na njenem koncu vasi, po katerem nosi ime tudi naša izletniška kmetija. Naš namen je bil, da ponudimo gostom svoja lastna vina in zraven postrežemo tudi kaj dobrega. Nadvse prijeten je domač ambijent, v katerega so poskušali ujeti zgodovino prleških krajev. Goste tako pričakuje inventar s pridihom preteklosti. Narejenje iz starih hrastovih preš, katere so nekdaj uporabljali za stiskanje grozdja na jeruzalemski vinski cesti. V naš ambijent smo poskušali vnesti staro tradicijo. Les iz preš, ki smo ga nekoč uporabili, sedaj krasijo naše mize, razstavni pult. Potem pridih stvari, ki so se godile nekoč v našem kraju, prve konjske dirke, na primer simbolizirajo podkove na samih stolih. Naše stene krasijo slike, umetniške slike moje sestre. Ena od njih je rak. Rak zato, ker je simbol Cvena rakovica, torej ženska. Ponosni smo tudi, ker je reka Mura svojo okolico postala tudi biosferno območje Mura in pridih tega smo poskusili vnesti tudi v naš ambijent. Ponosni smo seveda tudi na to, da iz naše hiše izhaja Vinska kraljica Slovenije 2015, torej, kot sem povedala, poskusimo ponuditi domače prleške jedi in pristna prleška vina. V harmoniji prijetnega ambijenta na kmetiji postrežajo z izvrstnimi prleškimi dobrotami, po katerih so znani daleč naokrog. Hišna specialiteta je kmečki narezek s prleško tinko, ki je ena od tipičnih posebnosti prlekije. Njena priprava je specifična za to pokrajino, zato je kot taka tudi geografsko zaščitena. Na naši kmetiji smo se osredotočili na tradicionalne prleške jedi, predvsem prleški narezek iz tinke. Meso sicer pridobivamo iz okoliških kmetij, kmetije Sever in Vargazon, ki sta certificirana za proizvodnjo prleške tinke. Mi jo pa seveda z veseljem postrežemo gostom. Poleg tega, ker na naših poljih rastejo tudi buče, pridelujemo lastno bučno olje, naredimo tudi bučni namaz, oljo flux z bučnim oljem, domači kruh in dejansko domače hišne specialitete, kot so to znale moje babice in dedke.
ponudbi pa ne manjkajo niti številne prleške pogače. Eno takih je tudi tradicionalna prleška gibanica, katere receptura se prenaša iz roda v rod. Kot vsaka prava prleška gospodinja je tudi Suzana Kolbl vešča v njeni pripravi. Na naši izletniški kmetiji ponujamo tudi poobedke. Najbolj tradicionalne so ajdov kropec, kvasenica, postržjača, seveda kraljica naših teh dobrot je pa sigurno prleška gibanica, tradicionalna prleška gibanica, ki jo tudi zelo radi pripravimo. Tradicionalna prleška gibanica je sestavljena iz 9 slojev vlečenega testa, kot ostale sestavine pa vsebuje skuto, smetano, sladkor, jajca, margarina, vse to skupaj zmešamo in potem prekrijemo s temi 9 plastmi, lepo zapečemo in seveda najbolje je svežo poskusimo. Na koncu vasi so na voljo tudi tople jedi, ki temeljijo na sestavinah iz pokrajine. Pri nas skuhamo tudi okusna nedeljska kosila in seveda za skupine po dogovoru, ki se pri nas naročijo in po želji izberejo jedi in jim pripravimo. Jedi sestavljamo iz domačih sestavin, priloge pripravimo vse doma, tako da ni predpripravljenih jedi, je sveže za to skupino, za to kosilo in seveda okusno po domačih receptih. Vsak obed pa premišljeno dopolnijo z deželnimi sortnimi in vrhunskimi vini, pridelanimi v lastnih vinogradih. Navdušujejo pa tudi z domačimi sokovi in pestro izbiro oplemenitenih žgajn. Na naši kmetiji se z vinogradništvom ukvarjamo že prek 100 let po očetovi liniji. Zato ni naključje, da je iz te hiše izhaja tudi vinska kraljica Slovenije 2015, saj je v bistvu zrasla v vinski trti. Naši vinogradi se nahajajo na Jeruzalemski vinski cesti, pridelujemo deželna vina, sortna vina, zeleni silvanec, rumeni muškat. Oče se ponaša s številnimi zlatimi priznanji za svoja vina v preteklosti. Pri nas na izletniški kmetiji lahko seveda ta vina poskusite, poleg vin seveda pa ponujamo tudi domače sokove, grozdni, rdeči, jabolčni. Za na koncu, po obedu pa seveda zelo prija tudi kako domače oplemeniteno žganje, da nekako zaobidemo celi prehrambeni krog. Kmetija razpeta med prleško ravnino, hribovita vinorodna pobočja, gozne robove in mrtvice reke Mure je odlično izhodišče za kolesarje, ljubitelje pohodništva in navdušence nad neokrnjeno naravo. Vabljeni, da preizkusite ali potke vse srečo nosi, obudite spomine iz preteklosti, se naužijete pristnih prleških dobrot ter preživite vikend nekoliko drugače, po domače. Vabljeni in dobrodošli torej na naši izletniški kmetiji na koncu vasi, v našem tradicionalnem ambientu, kjer vam bomo postregli z domačimi jedmi in vrhunskimi domačimi vini. Mnoge skrivnosti narave so zbrane v žlahtni kapljici. V njej odsevajo sončni žarki, ki so jo sladili, trpka utrujenost od žuljev poletja in dišeči čas jeseni. Ker pa so ravno v srču slikovite, rahlo gričevnate prlekije, doma številni vinski okusi, nas je negovana vinska kapljica očarala in oplemenitila v enoteki Ljutomer.
V srčju Prlekije so svoj dom dobila vrhunska vina, ki zrcalijo pestrost vinskih sort iz ljutomersko-ormoškega vinorodnega okoliša. Primerna so za vsak dan in za vse priložnosti. Podajte se z nami na pot odkrivanja vinskih zgodb ter na doživetje okusov združeno s poznavanjem tradicije ter s prebiranjem knjig v vinski knjižnici. Dobrodošli v Enoteki Ljutomer. Enoteka Ljutomer je prava zakladnica vin, v kateri so zbrana najboljša vina lokalnih vinarjev. Da je vinska ponudba res izvrstna, dokazujejo medalje in priznanja, ki so jih vina dosegla tako na domačih, kot tudi na mednarodnih tekmovanjih. Smo malce priskočili tudi mejo in v sodelovanje povabili tudi hrvaške vinarje iz okolice Međimurja, ampak načeloma se nekako držimo tega, da smo lokalpatrioti, vendar v samo enoteko lahko pridejo vina, ki so nekako označena z vrhunsko kakovostjo. Torej vina, ki so na različnih tako lokalnih kot tudi na državni ravni dobila določena priznanja medalje. Kot omenjeno, 28 vinarjev z nekaj več kot 88 vinskimi etiketami. Široka paleta vinskih okusov navdušuje tako ljubitelje kot tudi poznavalce. Ponudbi so vina za vsak okus in za vse priložnosti. Naša vinska karta je precej obsežna, kot že omenjeno, z več kot 88 vinskimi etiketami in lahko bi rekli, da vsak okus najde tukaj nekaj zase. Od mirnih do penečih vin, kot tudi od belih do rdečih in vse ta do odtenkov rozeja. Poleg vrhunskih vin se prileže tudi dobra kulinarika. V Enoteki Ljutomer tako lahko doživite vinorodno Prlekijo v družbi pristne, domače in nad vse okusne prleške kulinarike. K degustacijam našim obiskovalcem ponudimo tudi lokalne specialitete. To je narezek, na katerem ne sme manjkati prleška tunka, luk in pa domači kruh. Seveda za tiste bolj sladkosnede lahko dodamo tudi lokalne pogače, bi temu tako rekli, kot so prleška gibanica, ajdov krapec, pa tudi ročno izdelana čokolada, kateri se prilegajo pač določena sorta vina. Naprimer čokolada, bela čokolada Chardonnay, odlično v kombinaciji z Chardonnay vinom. Dobra vinska degustacija, sestavljena iz odličnega vina, najboljše družbe in nepozabnega doživetja, da okušanemu vinu prav poseben pečat. Zato v Enoteki Ljutomer vina z enkratno zgodbo predstavljajo tudi nekoliko drugače. Poleg dnevne ponudbe in degustacij za obiskovalce se enkrat tedensko oziroma vsaj dvakrat do trikrat mesečno v enoteki dogajajo različni dogodki. Nit dogodkov so med nami živi oziroma med nami živijo, kjer gostimo različne posameznike z različnih področij, ki so v svetu pri nas doživeli marsikaj različnega, morda zanimivega in svojo zgodbo potem delijo z obiskovalci. Mi pa z tiho vinsko spremljavo spremljamo ta dogodek. V Enoteki Ljutomer se tradicija prepleta s sodobnostjo. Vodilo je prihodnost, ki se ozira na izročilo preteklosti. Enoteko smo zasnovali tako, da niso prisotna v njej samo vina kot svojo vinsko ponudbo, ampak želimo obiskovalcu ponuditi tisto nekaj več. Da se seznani z starim načinom pridelovanja vina, obdelovanja vinograda in da ga seznanimo s tem, da je Ljutomer z svojim okoliškim področjem bil nekoč v vinskem svetu daleč mednarodno priznano mesto.
Morda danes malenkost pozabljeno, ampak znova skušamo obuditi ta njegov sloves tako ljutomera vinskega mesta, obdanega za svojim biserom Jeruzalemom. In ravno zato lahko v našem muzejskem delu vidite različne slikovne predstavitve del nekoč v vinogradu, kot tudi multiprojekcijo. In sicer film posnet leta 1949 o vinogradniški zadrugi Železne dveri. Prav tako pa lahko najdete tudi različne materiale, kot so stare revije na temo vinarstva, vinogradništva, kletarstva iz leta 1912. Dobro vino ima, podobno kot dobra knjiga, svojo zgodbo. Vsaka nova steklenica vina je posebna zgodba in doživetje zase. Najrazličnejše vinske zgodbe, obsijane s soncem, s trudom in z ljubeznijo vinogradnika, pa lahko obiskovalec podoživi v posebni vinski knjižnici. V enoteki Ljutomer smo oblikovali v sodelovanju z splošno knjižnico Ljutomer tudi vinsko knjižnico. In sicer tukaj si obiskovalec lahko pogleda različno literaturo, revije na temo vinogradništva, vinarstva, kletarstva in pa, kar je danes aktualno, kombinacijo oziroma kombiniranje hrane z vinom. Tukaj lahko ob dobrem kozarčku kaj preberejo, če pa koga zanima kaj več, si pa lahko duplikate izposodi v sosednji knjižnici in si tako zadeve odnese tudi domov. Obiščite vinorodno Prlekijo ter se naužite edinstvenih vinskih okusov. Naj bo vino belo ali rdeče, polno ali lahkotno, suho ali sladko. V enoteki Ljutomer boste zagotovo našli svoje najljubše. Spoštovani gledalci, zaključujemo naše kulinarično potepanje po slikoviti Prlekiji in vas vabimo, da se skupaj z nami potepate že čez 2 tedna, ko nas bo pot vodila čez mejo, v idilično Porabje. Nasvidenje!